Pas je Panteonov strežnik za avtomatizacijo, ki nam omogoča avtomatizacijo poslovanja in izvajanje opravil brez posega uporabnika. Za slednjega imamo na voljo nadzorno ploščo, kjer lahko na enostaven način spremljamo in upravljamo izvajanje opravil. Poglejmo si podrobnosti. Ob dostopu na strežnik vidimo skupno število uporabnikov na pasu ter sam status delovanja. Po vpisu se nam odpre okno, kjer je na voljo podroben pregled nad opravili v izvajanju, sam pričetek izvajanja ter datum in čas zadnje uspešne izvedbe. Omogoča nam tudi prisilno zapiranje opravil s klikom na Close, pregled izvedenih opravil za posameznega uporabnika na bazi s klikom na Jobs. Vsa izvajanja so zavedena v obliki HTTP statusov, kjer 102 označuje opravilo, ki se še izvaja, 400 so označena opravila, katerih pas zaradi napake ni izvedel, z 200 pa so označena uspešno izvedena opravila. V zavihku log so nam na voljo zapisi vseh akcij, ki so se izvajale na samem strežniku.